Lepo pozdravljeni. Države članice Evropske unije so drugim državam doslej donirale več kot 350 milijonov odmerkov cepiva proti COVID-19. Kot je sporočila predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen, je s tem povezava največja donatorka cepiva na svetu. Veliko večino tega cepiva, okoli 300 milijonov odmerkov, so članice podarile v okviru globalne pobude COVAX. Ob tem so države članice v okviru dvostranskih donacij podarile več kot 45 milijonov odmerkov, med drugim državam Zahodnega Balkana. Doslej je bilo cepljenega 44% svetovnega prebivalstva. Kot je še zatrdila von der Leyenova, bodo okrepili njihova prizadevanja za podporo Afriki, kjer je precepljenost nižja kot v drugih delih sveta. Cilj je po njenih besedah zagotoviti, da bo do sredine prihodnega leta cepljenega 70% svetovnega prebivalstva. Ministri za zdravje Evropske unije bodo na današnjem srečanju v Bruslju razpravljali o aktualnem stanju pri spoprijemanju s pandemijo COVID-19, predvsem v luči naraščanja okužb z novim koronavirusom in širjenja najnovejše različice Omikron. Te dni zlasti vzbuja skrb širjenje različice Omikron, ki so jo nedavno odkrili v Južni Afriki, razširila pa se je tudi v Evropo. Doslej so jo potrdili v 17 državah Evropske unije in Evropskega gospodarskega prostora. Ministri se bodo v razpravi osredotočili tudi na cepljenje proti COVID-19, predvsem na vprašanje poživitvenega odmerka in na cepljenje otrok, ki naj bi v nekaterih članicah steklo kmalu. Po pričakovanjih naj bi sprejeli sklepe o krepitvi Evropske zdravstvene unije, ki vključujejo izvajanje inovativnih rešitev za odporne zdravstvene sisteme, izboljšanje dostopnosti in razpoložljivosti zdravil, boj proti raku in vlogo Evropske unije na področju zdravja na svetovni ravni. Finančni ministri Evropske unije bodo danes v Bruslju poskušali doseči politični dogovor o posodobitvi pravil za znižane stopnje DDV. S tem bi se posodobil seznam blaga in storitev, za katere so dovoljene niže davčne stopnje ali oprostitve. Pričakuje se, da jim bo uspelo doseči konsenz, ki je potreben pri sprejemanju davčnih odločitev. Nova pravila v obliki prinašajo članicam več prožnosti pri izbiri, za katere proizvode bodo veljale znižane, super znižane ali ničelne stopnje, a ne v tolikšni meri, kot je oktobra 2017 predlagala Evropska komisija. Zakonodaja se sprejema v postopku posvetovanja z Evropskim parlamentom, ki bo podal mnenje, saj prvo iz leta 2018 ni več primerno, ker se je predlagana direktiva od takrat preveč spremenila. Na to bodo lahko članice zakonodajo tudi uradno sprejele. Na okrožnem sodišču bo danes tekel predobravnavni narok v primeru domnevnih nepravilnosti glede hladilne strojnice v kompleksu Stožice. Te tožilstvo očita ljubljanskemu županu Zoranu Jankoviću ter še petim fizičnim in eni pravni osebi. V tej zadevi naj bi Energetika Ljubljana po Jankovićevem posredovanju za 3 milijone evrov kupila prostore za hladilno strojnico v Stožicah od graditelja omenjenega kompleksa družbe Greb, čeprav ta sploh ni bil lastnik, ampak je imel le stavbno pravico. Ob tem naj bi bilo že vprej podpisani pogodbi določeno, da bo Energetika prostore dobila brezplačno. Cena za prostor je sprva znašala 1,2 milijona evrov brez davka. Nato pa so sklenili, da Energetiki dodatno zaračunajo že plačeni prostor za strojnico. Tokrat so prostor zaračunali v kubičnih metrih. Pripravljen je bil aneks prvotni kupoprodajni pogodbi, vrednost pa je narasla na več kot 3 milijone evrov. V zapletenem krogu finančnih transakcij so se znašla podjetja povezana z družino Jankovi. Nekaj denarja naj bi se po prepričanju tožilstva steklo neposredno na županov račun.
Na Ministrstvu za pravosodje bo danes do petka odprta žalna knjiga ob smrti nekdanjega pravosodnega ministra Lovra Šturma. V žalno knjigo se bo v prostorih ministrstva do četrtka mogoče opisati od 9. do 16. ure, v petek pa od 9. do 12. ure. V letu 2000 je bil Šturm član vlade Andreja Bajuka in sicer kot minister za šolstvo in šport. V prvi vladi Janeza Janše od decembra 2004 do novembra 2008 pa je bil minister za pravosodje iz kvote NSI. Za izjemen prispevek pri uveljavljanju pravne države, ustavnosti in ustavne znanosti ga je predsednik Republike Borut Pahor lani odlikoval srebrnim redom za zasluge. Bil je avtor tudi številnih knjig in člankov. Njegovi najpomembnejši znanstveni prispevki so bili med drugim na področju zakonitosti delovanja uprave, ustavno-sodnega varstva človekovih pravic, pravnega varstva osebnih podatkov in okolja. Poglejmo še vreme. Danes bo pretežno jasno, dopoldne bo marsikje po nižinah megla. Jutri se bo od zahoda pooblačilo, več pa v vremenski napovedi. Danes bo pretežno jasno z občasno zmerno oblačnostjo. Zjutraj in dopoldne bo ponekod po nižinah megla. Najvišje dnevne temperature bodo od minus 2 do 6, na Primorskem do 9 stopinj Celzija. Jutri se bo po jasnem in ponekod meglenem jutru čez dan od zahoda pooblačilo. Popoldne bodo v zahodni polovici Slovenije že manjše padavine, ki se bodo zvečer okrepile in razširile na vso državo. Na Primorskem bo deževalo drugod tudi po nižinah večinoma snežilo. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko za enkrat. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.